Pater Grün, v knjigi pišete, finančna kriza je razkrila posledice ljudi, ki so brez vesti in upravljajo z veliko denarja. Ali imate vizijo, kako zahodni svet naj izplava iz te krize, v kateri smo se znašli? Kaj bi vaš ustanovitelj, sveti Benedikt, rekel? Ja, die Finanzkrise ist sicher eine Wertekrise. Wenn wir den Ursprung in Amerika sehen, da hat man das Maß verloren und für Benedikt ist das Maß ganz wichtig. In Amerika hat der Staat den Leuten versprochen, die Häuser, wenn sie die bauen, mit 120% zu beleihen. In Deutschland ist 60% die Grenze. Das heißt, man muss selber auch etwas wirtschaften. Das hat zu einer Gier geführt, die maßlos war, und das muss schief gehen. Für mich ist die Krise einmal die Wertekrise des Einzelnen, nur wenn die Einzelnen die Firmen Werte leben. Aber die europäische Krise zeigt auch, dass es kein Land sich mehr leisten kann, ohne Werte zu leben. Denn wenn keine Steuergerechtigkeit da ist, wenn die Reichen sich nicht für das Land engagieren, sondern ihren Reichtum ins Ausland schaffen, dann kann es nicht gut gehen. Also nur wenn eine Solidarität zwischen Armen und Reichen entsteht, kann das Land funktionieren. Und deswegen ist für mich die Chance, die in der Krise liegt, dass die Länder und auch die Politiker und auch die Wirtschaftler merken, ohne Werte wird das Leben wertlos, ohne Werte wird auch die Wirtschaft wertlos und wird ein Land wertlos. Finančna kriza je predvsem kriza vrednot. Če si ogledamo, da se leta začela v Združenih državah, ker nimajo mere, ker meje ne obstajajo. Tam so jim obljubljali, da bodo ljudje obogateli, naprimer so jim nudili vse ugodnosti, velike kredite, kar pa ni bilo dobro in je tudi vodilo do te krize, v kateri smo. Menim, da je današnja kriza predvsem kriza vrednot vseh posameznikov. To se odraža tudi pri nas v Evropski uniji. Države brez vrednot ne morejo dobro delovati. Če ni pravičnosti, če ni solidarnosti, če si bogati in revni ne sežejo v roke, to ne more iti dobro. Zato vidim v sedanji krizi predvsem priložnost, da na novo premislimo svoje dejanja, da tudi politiki in gospodarstveniki uvidijo, da te vrednote, ki vladajo, niso pravilne in jih spremenijo. Spoštovani poslušalci, ima kdo od vas kakšno vprašanje za patra Grüna? Želi kdo vprašati? Izvolite, gospod, v drugi vrsti. Aleksander Mikuš sem. Zanima me, kako on gleda na rast, ki je bila pred leti običajno do 20% pričakovana rast pri podjetjih. Kaj vas imate za neko zdravo rast v skladu z naravnimi in božjimi zakoni? Večkrat se je ta rast pokazala kot rakova, ne? Ein rein quantitatives Wachstum ist sinnlos, denn die Welt hat Grenzen, wir können nicht grenzenlos wachsen. Wir sollen in der Natur das Vorbild nehmen. Grenzenloses Wachsen ist in der Natur Krebs und Krebs macht krank. Aber ein qualitatives Wachstum, dass wir immer neue Ideen entwickeln, dass wir besser mit der Umwelt umgehen, dass wir die Ressourcen besser nutzen und so weiter, das hält die Menschheit lebendig. Aber in der Natur wächst ein Baum auch immer, aber dann stirbt er auch ab. Also man muss beides wissen. Es wächst etwas und das andere stirbt ab. Ohne dieses Miteinander wäre das Wachstum sinnlos, weil es gibt nicht ein
ein ständig größeres Wachstum. Samo kvantitativna rast nikakor ni dobra. Na svetu obstajajo meje, ki se jih moramo držati, tudi narava pozna te meje in tako je tudi pri rasti. Brezmejna rast ni dobra, je kot rak, ki se širi in ki prinaša bolezen. Trajnost je ključnega pomena, to pomeni trajnostno upravljanje z viri in z naravo. Ampak v naravi je tudi zmeraj tako, da ko nekaj raste, tudi nekaj umre, naprimer drevo. In to moramo prevzeti, torej rast in pa tudi izumiranje sopadata in sta povezani. Pater Grün, končali ste prej z vrednotami. Dovolite mi še eno teološko vprašanje o vrednotah. V 6. poglavju zapišete stavek: vrednote delajo življenje dragoceno. Toda kriza je nosilce vrednot razgalila. Cesar je nenadoma gol, nag. Vi opisujete v knjigi, kako se v Nemčiji soočate z ranami zaradi spolnih škandalov v cerkvi. V Sloveniji se poleg tega soočamo še s finančnimi škandali v cerkvi. Pater Grün, komu danes sploh še verjeti in zakaj? Gut, zunächst die Werte und dann die Kirche. Es gibt betriebswirtschaftliche Untersuchungen, die zeigen, Firmen, die Werte leben, sind langfristig erfolgreicher. Die Missachtung der Werte ist immer Missachtung des Menschen. In einer Firma, wo Menschen missachtet werden und verachtet werden, will auf Dauer keiner mehr arbeiten. Die Firma wird wertlos. Und heute haben viele Firmen das erkannt, nur wenn sie Werte haben, wenn sie nicht darauf warten, was der Staat sagt, sondern selber eine Kultur der Werte schaffen, sind sie auf Dauer zukunftsfähig. Die Frage der Kirche, ich kenne die Situation in Slowenien nicht so, ich habe etwas gehört hier, das ist natürlich immer sehr demütigend, wenn die Kirche ein schlechtes Beispiel gibt. Wichtig ist, dass die Kirche zwei Aufgaben hat. Die eine, dass sie durchaus politisch immer wieder auch ihre Meinung äußert, natürlich nicht als Besserwisser und nicht moralisierend, sondern dass sie Maßstäbe mit Wirtschaftswissenschaftlern erarbeitet, die man beachten soll in der Politik und in der Wirtschaft. Aber das ist nur glaubwürdig, wenn sie mit gutem Beispiel vorausgeht. Und ich habe nichts dagegen, dass die Kirche Geld hat. Kloster muss auch Geld haben. Aber mit Geld kann man Projekte machen, kann man Fantasie entwickeln, kann man in diesem Land etwas in Bewegung bringen. Und das würde ich der Kirche wünschen, dass sie kreativ und fantasievoll mit dem Geld umgeht, sodass nicht alles von der Kirche ausgeht, sondern dass eine Bewegung entsteht, die dann auch die Menschen umfasst. Gospodarske raziskave so pokazale, da podjetja, ki imajo neke ustaljene vrednote, dobre vrednote, tudi dobro delujejo in sicer na dolgi rok. Podjetja, ki svoje delavce zaničujejo, ki teh vrednot nimajo prihodnosti. Samo če so v podjetjih prisotne neke vrednote, neka vodila, ki niso odvisna od pravil in zakonov države, potem lahko uspešno poslujejo. Sedaj pa v cerkvi.
Situacijo v Sloveniji ne poznam tako dobro, ampak zmeraj je slabo, če cerkev daje tak slab vzgled navzven. Kot prvo, mora cerkev sodelovati tudi s politiko, torej tudi na tem področju delovati, seveda ne, da pametuje ali moralizira, ampak da skupaj pomaga razviti neka pravila, tudi skupaj z gospodarstveniki, kako bi bilo pravilno ravnati. Ampak vse to mora potekati tako, da dajemo dober vzgled, torej ne, da pridigamo eno, delamo pa nekaj popolnoma drugega. Sem mnenja, da tudi cerkev potrebuje denar. In mora ga pa investirati v to, da nekaj ustvari, v projekte, v uresničevanje sanj, torej da ustvari neko gibanje, ki se razširi na ljudi in le tem tudi v prid. Prepričan sem, da se da tudi med vami kakšno vprašanje. Želi Patra Glina tukaj vprašati, na voljo vam je. Prosim, gospod. Boris Pavlek iz Ljubljane. V poglavju Blaginja pravite, krščanska vera je od grške filozofije in medicine prevzela umetnost zdravega življenja in je to podprla in razširila tem, da je človeku podarila zdravilne obrede. Obredi ustvarijo zdravilni čas, ki pripada samo meni in Bogu. To velja za osebne obrede, ki jih upravljajo zase, da lahko v vseh poklicnih zahtevah ostanem povsem jaz sam. Obredi tudi sredi sveta dela nastane svet prostor in sveti čas, ki ustvarita zdravilno ozračje. Takrat nastopi podjetju nekaj, kar je večje od njega samega. Vprašanje je, katere obrede, ki jih upravimo sami zase, ste imeli v mislih? In katere obrede, ki v svetu dela ustvarjajo svet prostor? Gut, es gibt Rituale, die für mich wichtig sind, wie ich den Tag beginne, wie ich ihn beschließe. Rituale schaffen einen heiligen Raum, eine heilige Zeit. Heilig ist das, was Gott gehört und was mir gehört, eine Zeit, die ich aufatmen kann. Das Zweite ist, dass Rituale für mich Bilder sind, die mir helfen. Ich gebe Kurse für Manager und mit den Managern mache ich auch immer Rituale. Und zwar zwei Rituale, das Morgenritual, dieses Ritual, das Segensritual. Meine Familie zu segnen, aber auch die Menschen, mit denen ich arbeite, zu segnen, die Menschen, für die ich arbeite, zu segnen und die Räume zu segnen. Torej obredi, moji obredi so na primer začetek in konec dneva in to je nek svet prostor, svet čas, ki ga preživim sam skupaj z Bogom, to je nek božji prostor, božji čas. In pri teh obredih pa imamo v mislih zmeraj tudi neke podobe. Pri predavanjih za menedžerje, ki jih redno izvajam, začnemo vedno s tem, da blagoslovimo zjutraj svoje najbližje, svoje sodelavce, svojo hišo. Wie wir die Arbeit erfahren, hängt immer von den Bildern ab, mit denen wir zur Arbeit gehen. Eine Lehrerin ging mit dem Bild der Dompteuse in die Schule, das sie Kinder im Griff hat. Ein Manager ging mit dem Bild vom Sandwich in die Arbeit, das von oben und unten erdrückt wird. Ist auch nicht angenehm. Oder viele gehen mit dem Bild, hoffentlich kommt dieser Kunde nicht. Dann bin ich schon angespannt. Wenn ich die Menschen segne, gehe ich anders in die Arbeit. Ich gehe zu gesegneten Menschen, gesegnete Räume. Das ist die große Hilfe. Am Abend mache ich immer das Ritual, die Türe schließen. Viele kommen abends nach Hause, aber die haben die Tür der Arbeit nicht geschlossen. Sie sind noch irgendwie mit dem Kopf in der Arbeit. Und das wichtige Ritual, dass die Türe schließt,
dass ich den heiligen Raum in mir entdecke, wo die Arbeit und die Menschen keinen Zutritt haben, wo Gott in mir wohnt und wo ich ganz ich selber bin. Kako dojemamo svoje delo, je zmeraj odvisno tudi od tega, kakšno podobo imamo v mislih. Nek menedžer mi je na primer povedal, da ko dela, ima občutek, da je v sendviču, da je nekako ujet med dvema stranema. In jaz svoj dan zmeraj zaključim tako, da zaprem vrata za sabo, da blagoslovim ta dan in to naredim tako, zaprem vrata in vstopim v ta sveti prostor, sveti čas, ki je namenjen le meni in Bogu in kjer delo nima prostora. Izvolite, obstini. Kako pa vsem tem dogajanjem po svetu vidite vlogo mladih? Kaj bi na stvar bogatih skupaj, ko ste še posebej radi sodelovali? Die Jugendlichen haben es heute sicher schwerer, eine sichere Arbeit zu finden und sind verunsichert, was sie werden sollen. Wichtig ist, dass sie eine Entscheidung treffen für das eigene Leben und ich kann nur eine kluge Entscheidung treffen und nicht eine absolut richtige Entscheidung. Also ich muss mich auf etwas einlassen und dort mit ganzem Herzen da sein. Und wichtig ist für die Jugendlichen, manche sagen, die Politiker, die Wirtschaftler bestimmen das Leben, ich habe keine Chance. Ich sage immer, jeder von uns gräbt mit seinem Leben eine Spur ein. Und diese Spur verändert die Welt. Und wenn ich eine Spur der Hoffnung eingrabe in diese Welt, dann habe ich einen Einfluss. Ich kann etwas ändern und verwandeln. Und diese Hoffnung würde ich Jugendlichen machen, denn ich erlebe oft so einen Pessimismus, man kann sowieso nichts machen. Wir können mit unserer Ausstrahlung eine eigene Welt schaffen. Dort, wo ich bin, schaffe ich eine eigene Welt. Und das zu vermitteln, das gibt den jungen Menschen auch wieder Motivation. Mladim je dan danes zagotovo zelo težko, sploh na področju dela in zaradi tega so tudi zelo nesigurni, včasih celo obupani. Ampak pomembno je, da se odločijo. Ne moremo vedeti, če smo se odločili pravilno, ampak moramo se pa zavedno odločiti za neko stvar in za tem tudi stati. Nekateri mladostniki tudi menijo, da tako ali tako ne morejo ničesar spremeniti v svetu, da so za to odgovorni le gospodarstveniki in politiki. Ampak jaz sem mnenja, da lahko vsak nekaj pripomore, vsak pusti sled za seboj, sled svojega življenja in lahko tudi nekaj spremeni, nekaj izboljša. In to želim povedati mladim, da ne smejo biti pesimistični. Vsak si lahko ustvari nek svoj svet, kjer vlada optimizem in upanje. Pater Grün, v kolikšni meri pa je današnje zanimanje za duhovnost med mladimi, med vrhunskimi menedžerji, med nami zaposlenimi, nekakšno počutje kot posledica iz dolgega časa, tako kot je na primer skrajna skrb za živali ali trendi moderne nutricionistične metode. Kako se da takšno zanimanje za duhovno vprašanje usmeriti v smiselno početje? Wichtig ist, dass ich den Jugendlichen zeige, dass die christliche Spiritualität auf ihre tiefsten Sehnsüchte antwortet. Die Sehnsüchte sind einmal die Sehnsucht nach Selbstwertgefühl, einen Grund zu haben für mein Leben, wo ich getragen bin. Andere Sehnsucht nach Freiheit, innerlich frei zu sein.
die andere Sehnsucht nach Zugehörigkeit, Gemeinschaft, ein Netz zu haben, das mich trägt. Und das ist für mich ein wichtiger Weg, den Glauben so zu verkünden, dass er eben nicht nur eine Forderung ist, sondern dass ich spüre, da kann ich anders und sinnvoller leben. Ich habe neulich einen Kurs gehalten für Lehrlinge, also für junge Menschen, so 20 Jahre, die eine Ausbildung machen. Und die waren nicht alle christlich, aber sie haben sich trotzdem eingelassen. Sie haben die Rituale mitgemacht, sie haben biblische Texte mit mir angeschaut, weil es kommt immer darauf an, dass ich sie so übersetze, dass sie spüren, das hat mit mir was zu tun. Das ist der Weise, wie ich meine Identität finden kann, wie ich Selbstvertrauen finden kann. Mladim je treba pokazati, da duhovnost in vera lahko pripomoreta k ključnim vprašanjem in hotenjem, kot so samospoštovanje, podpora, občutek svobode in skupnosti. In jaz zmeraj poskušam svojo vero tako posredovati. Pred kratkim sem imel predavanje za mladostnike do 20. leta. To so bili vajenci, ki niso bili vsi verni, ampak kljub temu so sodelovali pri naših obredih, skupaj smo brali svetopismo. In sem jim to predstavil na tak način, da so razumeli, da je to nekaj koristnega tudi za njih, da jim to lahko koristi. Pojdiva od duhovnega nazaj k Cesarjevemu.